kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja. V kaj čudno zmes nereda, nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno. Zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. To so intrigantske klevete, ljubljeni moj. Jaz sem nedolžna kot solza. Ne laži, prevejanko. Ti si bila zmirna skrivaj prešuštnica. Samo da sem bil jaz naivno prevzet od tvojih čarov, pa sem ti verjel. A zdaj je končano za vekome. Ne obtožuj svoje zveste žene, ki ti stoji ob strani v skupnem življenju prav do krute smrti. Molči. Ne laži. Ne zaslepuj me. Sestajala si se v samopostrežni trgovini s Petrom. Več zaupnih ljudi vaju je videlo, kako sta jedla pomes frites. Jedla sva ga. To ne skrivam. Toda moja duša je čista. A moje telo nedotaknjeno. Nedotaknjeno. Sleci se. Stop. Slačenja ne bomo vadili. Poslušaj, Mica, rad bi, da to poveš bolj z notranjim občutkom, bolj z notranjo kontemplacijo, veš, komu rečeš, ki ti stoji ob strani prav do krute smrti. Ne? Razumeš to? Ti, Nace, ti pa nikar ne utipavaj moje žene. Ja, kaj ti pa je, za Boga, se je ne utipavam privatno, ampak po scenariju. On se umetniško uživlja. Ja, no, naj se umetniško uživlja pri tisti svoji, kako ji že ime. Zelzo je konec. No, pa vseeno. Poslušaj, ko praviš, to se bo že še pokazalo. Ja. Sleci se, gleda boš čim bolj brutalen. Tu se začenja vrh tvoje ljubosumnosti, ki si je avtor, to se pravi jaz, zamislil s poskusom umora. Nace, ta scena mora biti polna notranje in pa zunanje dramatičnosti. Če se ti to posreči, smo na konju. Brez skrbi. Tak bom kot to telo. Ja. Samo se ti ne zdi, da bi bilo fino, če bi jo še obsoval? Ja. Ne. Drži se, raje scenarija. Na svoje mesta. Mica. Molči, ne laži, prevejanka. Ti si bila zmirna skrivaj prešuštnica. To bo najbrž poštar. Že spet. Že spet.
snemajo vse mogoče in nemogoče traparije. Njihovih filmov pa še pes ne povoha. Ležijo po bunkerih. Niti kinoteka jih več ne mara. Jaz pa jim ponujam 100% umetniško-komercialni film. A oni odklonijo. Pravijo, da je umetniško nezrelo in pa podobne fraze. Jure, nekoč ti bo uspelo, boš videl. Ti si kompletni cineast. Režijo imaš v mezincu. No ja, samo kakšnega strica ti manjka, da bi malo zavrtel telefon, to je vse. Pa še to, zakaj me ne poslušaš? Poglej, v tvojih scenarijih je vse fino, vse v rokavicah. Pa poglej druge. Vsod seks in psovke. Psujejo, psujejo, razbijajo si gobce in tako naprej. To je naš novi val. Črna mačka na goli riti pod popkom pa kumar. Ha? Pri tebi pa vse frojtovsko. Frojdovsko. No ja, pa frojdovsko. Ampak to ne vžge, saj sam vidiš. Jaz na tvojem mestu bi to dramo postavil v kakšen nudistični tabor nekje na Jadranu, kjer bi bilo vse golo. Garantiram, da bi takoj sprejeli. Že petič konkuriram, pa nič. Hudič naj jih vzame. Jure, vse velike ljudi so poniževali, pa so vseeno uspeli. Če ne prej, pa po smrti. Krasna perspektiva. Uspel boš, Jure. Verjamemo, vate, v tvoj talent. No, zdravo. Zvečer se vidimo. Ne bodi žalosten. Ne splača se. Tudi sam vem, da se ne splača. Nisem žalosten. Ampak sem besen. Nimam sreče, to je vse. Drugi snemajo filme, jaz pa popravljam rešuje in likalnike za razne tetke, julke. In vse življenje bom ostal samo to, kar sem. Honorarni kinooperater. Mogoče ima nace prav, kar se tiče tistih stvari, golote in tako naprej. No, razmisli. Pa popravi tisti likalnik za teto Maro. Jaz grem pogledat, kaj dela otrok. Tisti filmi, ki nam jih pošiljate, nimajo nobene umetniške vrednosti. To ne pišem v imenu Jureta Kosa, ampak v imenu kluba mladih cineastov, katerega predsednik sem. Dovolj je kiča in limonad, dajte nam pravo umetnost. S protestnim pozdravom, Jure Kos, honorarni kinooperater in predsednik kluba Mladi cineasti LR. Si končal? Sem. Ko bodo tole prebrali, se bodo praskali tudi tam, kjer jih ne srbi. Joj, obled se moram, pogledaj, kakšna sem. Ob šestih odprem blagajno. Na. Ja. Obleči se, potem pa nesi pismo na pošto. Mm-hmm. Jaz moram pregledati še drugi polut filma. Najbrž je spet tak, kot z Mirom, da bo treba lepiti. Thank you.
Bože, kaj? Ne gre tako hitro, draga moja. Ja, ne prime vsaka. Kaj ni bolj preprosto, če ribo kupiš? Ne, ti si brez domišljije. Ne gre za ribo, ampak gre za užitek. Kakšen užitek je pa to, kadar nič ne ujameš in ostaneš lačen? Govori o užitku, o smislu lova. To je pravzaprav strast. Zakaj pa nisi strasten še ob kakšni drugi priložnosti? Kilo in pol. Prebrisana je, ampak tudi jaz nisem naiven. Ja bom že ujel. Ar ni lepo tukaj? Nikjer žive duše. Nobenega butastega, glaziranega obraza. Ne? Lepo. Tole. Lepo je v Portorožu. Vsi pametni ljudje hodijo tja. Zakaj nisem šla raje z Mirkom in Elzo? Mirko in Elza sta malo meščana. Snoba, v Portorožko hodita samo zato, da se lahko pohvalite pred ljudmi. Ja, mi smo bili pa v Portorožu, veste. O, kakšna noblesa. In kako smo se zabavali, inženir, ta pa ta, doktor, ta pa ta, pa tista frau profesor, sama ekskluzivna družba. Tepci, sit sem jih dogrla. Stokrat raje sem tukaj, da je čisti, da je nedotakneni naravi. Kakšna čistost. Če bi se potrudila, bi našla lepoto v vsakem kamnu. Kaj pa morem, ko nisem tako prefinjena duša kot ti? Neumnost. Neumnost sem naredila, ko sem ti kupila to ribiško kramo in ko sem šla s tabo. Kaj pa je pravzaprav s tabo? Nisi več takšna, kot si bila. Ti pa si? Govoriva o tebi? Vedno bolj se oddaljuješ od mene, pa ne vem zakaj. Mogoče nekaj iščem. Vsi nekaj iščemo. Ti, jaz, riba v vodi. Priznam, da te ne razumem. Idiot.
Vode ni. Kolikor hočeš. Dobar dan. Dobar dan. Kaj pa rad? Lahko dobim malo vode. Vode? Hvala. Je, dobro. Jo to boli? Kaj pa? To, da jo tako vlečete. Kaj bi jo bolilo? Krava je. Vem, da je krava, pa vendar. Poslušajte, je to težko? Kaj pa? To mislim, kar delate. Poskuste. Da? Tako, tako, ja. No, gledajte, no, gledajte. No, gledajte še enkrat. Se vse bojo zgorile. Miško, Miško, pridi vodi. Ne hodi nikamor, dokler se mama ne vrne. No, glavno je, da smo pogasili. Pa še govoril sem Pavletu, da njegova sušilnica ni dobra za klobase. Da je bilo treba prezidati dimnik. On pa ne, pa ne. No, zdaj pa ima. Je. Miško! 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 Miško, ja ti nesreča, kaj pa počneš? Juj, bolje bi bilo, da bi zgorile klobase kot pa tole! Jure, odpovedati bo treba predstavo. Ja, to mi še najmanj skrbi. Ampak ti sploh veš, koliko stane takšna lekopija, a? Kaj pa zdaj? Veš kaj, Mica? Zlepil bom vse tole in poslal nazaj s pripombo, da so nam poslali na uporabno kopijo. Pa naj si oni potem razbijajo glavo s tem. Ja, pa sploh veš, kaj je bil žurnal in kaj film? Ne, ampak naj mi dokažejo, da niso poslali takšnih filmov, a? Ali pa bi morda ti rada plačala odškodnino, a? Se res. Koliko ti pa plačujejo? Nič! Se delaš skoraj za ston. Veš kaj, Mica, pojdi in nesi obvestilo, da predstava odpade iz tehničnih okvir. Če bo kdo kaj spraševal, pa reči, da je pokvarjen projektor. Jaz ne vem. Prav.
Živja. A, ti si. No, kaj je? Mica pravi, da je projektor pokvaril. Tako je. Kaj, no. Nikar me ne vleci za nos, vem, da je projektor v redu. Poslušaj, Nace, če to komu poveš, ni treba več v našo hišo. Kaj ti pa je? Kaj? Poslali so neuporabno kopijo. Takšna je, kakor da bi jo montirali slepci. Poslušaj, Jure, sobota je. Pri nas ni nič drugega kot kino. Če bi bila vsaj televizija, pa pretvornik popravljajo že 2 tedna. Torej, predstava mora biti. Jure, ne vem, kaj bo. Gnetejo se pred blagajno in zahtevajo vstopnice. Hm. Pa naj se gnetejo. Kaj pa moram jaz za to? Film je za nič, pa pika. Poslušaj, rekel si, da so ti poslali narobe zlepljen film. No, tako je. No. Kako narobe zlepljen? Tako, kakor da bi ga montiral, recimo, iz žurnala, ja, in iz filma. Ne? Ja, res? Prima! Idiot. Ne, ti kar zavrti film tak, kot je. Naj ga ljudje vidijo. Naj žvižgajo. Čim bolj žvižgajo, tem bolje. Potem bomo pa napisali kolektivn pismeni protest sekretarijatu za kulturo. Če ne bo tisti direktor distribucije še rekel, da nalaš nisi hotel vrteti filma, ker imaš svoje muhe, umetniški kvaliteti in tako naprej, samo stalno pošiljaš kritike. Jure, Naca ima najbrž prav. Ti, Mica, potem pa odpri blagajno. Ja. Danes jim boš pa zasolil, a? Ne vem, če jim bom, ampak kaj mi pa morejo? Vrtim tisto, kar mi pošlejo. Živjo. To ni socialistično, vem. Mogoče pa le pomaga. Saj sem videl tudi sekretarja osnovne organizacije, kako se je prekrižal, ko so ga poklicali preddisciplinsko. Ekskluzivni intervju za filmski žurnal. Pa vaše mnenje o Antonioniju, Bergmanu, Hladniku? To so bila imena, razumete? Bila. Zdaj smo pa na vrsti mi. Ste gledali njihove zadnje filme? Ste? Prav. In kaj ste opazili? Kaj ste slišali? Povedal vam bom. Nič niste slišali, nič. Igralci sploh ne govorijo. Nobenih dialogov. Molk. Sploh pa. Kaj se razburjam? Ne žvižgajo. Vse ne žvižgajo meni. Zakaj se pa smeje? Mogoče je slika narobe. Moram videti, zakaj se smeje. A veste, zakaj niste nič slišali? Zakaj njihovi igralci ne govorijo? Zato, ker vsi ti režiserji nimajo več kaj povedati. Nimajo kaj povedati. Mi pa še imamo in zato govorimo. Govorimo in sliši se nas. Zelo daleč. No, Bože, kaj? Ne gre tako hitro, ne gre tako hitro, ne gre tako hitro, ne gre tako hitro. Draga moja. To je transcendentalno. Izražanje medija, a gledalec gleda.
ni alieniran, ni samo prisoten, ampak je aktivni faktor. Razume? Takšna le, najmanj kilo in pol. Prebrisana je, ampak tudi jaz mislim naivan. Jo bom že ujel. Meni ni lepo tukaj. Nikjer žive duše. Nobenega butastega, blaziranega obraza. Lepo. Tole. Lepo je v Portorožu. Tam je mir, tam se lahko res počiješ. Vsi pametni ljudje hodijo tja. Mi ustvarjamo za človeka. Ne samo za našega, ampak za človeka nasploh. Meni osebno je človek primaren. Zanj snemam. Za tega človeka, s katerim živim. Ta človek, njegova duša, to je moja katarza. Njegove strasti, njegove želje, njegove ambicije, plemenitost, ljubezen. Nisi več takšna, kako si bila. Mogoče nekaj išče? Vsi iščemo. Ti, jaz. A sam odnos med moškim in žensko, govorim o iskrenem, poštenem odnosu, to je čista poezija. To je začetek vsake poezije. To, na kakšen način gleda moški žensko. Kako gleda ženska moškega, mora navdihniti vsakega režiserja. Subtilnost ljubezni, ki se poraja. Idiot! In zato, kadar snemam tako sceno, kadar registriram s kamero trenutek, ko zagori ljubezen, najveličasnejši občutek v človeku, iščem primerno okolje, atmosfero, čistost, ki mora seveda nuditi tudi dovolj možnosti za dramski razplet. Tudi ljubezen je spopad, spopad strasti. Moški je tisti, ki začne z nežnostjo. In ženska to v začetku mirno sprejema. Toda ta mir je samo navidezen. Jo to boli? Tebi jo bolilo, krava je. No, in ta igra se menjava. Nekaj časa ima iniciativo on, nekaj časa pa ona. Kasneje pride nujno do ljubosumnosti. Neka druga ženska, ki pooseblja zlo, vedno prisotno v naši družbi, ki nas izziva, ki se ga bojimo. In tako pride do katarze. Drama je tukaj, nemočni smo, ne moremo se opreti in jo spremeniti. Vseeno je, če govorimo o njej ali o njem. Drama je tu, tragedija. To se ponavlja dan za dnem, vsak hip v tisočih variantah. In tu se pokaže invencija, genialnost režiserja, ki zna ta spopad voditi in ga kanalizirati. In ga pripeljati do kulminacije, do zločina, ali pa ga umiriti v nežnost. Razumete? Ste me razumeli? Naslepo sem naštel neke misli o svojem filmu, o iskanjih, kajti režiser je raziskovalec. Mi sodimo danes v sam vrh svetovne kinematografije. O tem ni nobenega dvoma, kot ni dvoma, da bomo to še dolgo. In to je največji uspeh našega filma, našega novega vala, o katerem govori ves svet s občudovanjem in spoštovanjem. Kajti naš film uporablja taka izrazna sredstva? Mi snemamo iz takih kotov, da ljudem zmanjkuje sape. Mi smo to občudovanje sveta tudi zaslužili. In prav je, da smo dobili tisto, kar nam po vsej pravici tudi pripada. Jaz sem naredil film. To je moj film. Moj. Ha, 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 ha.
In kakšno navdušenje pri občinstvu. Pa si res vse to sam naredil? Ja, no. Kdor zna, pač zna. Že, ampak kako? To je pa zaenkrat še skrivnost. Ja, meni lahko poveš, prijatelja sva. Nikomor, dokler ne uresničim svoje ideje. Kakšne ideje? Boš že slišal, oziroma videl. Do takrat pa na zdravje. Živeli. Zdaj bo Jure Kos pokazal svetu in tistim filmskim, kaj zmore. Dovolj so me podcenjevali, dovolj so zametavali moje ideje. Jutri se začne novo življenje. Od jutri naprej je tu tajništvo. Kakšno tajništvo, nesreča Božja, ki bom pa kuhala? Mica, ne ugovarjaj, kadar govorim. Tajništvo, kaj pa drugega. Vse bomo lepo počistili in vrgli ven. Rešuje kuhalnike in tako naprej. Jure Kos ne popravlja več lekalnikov. Jure Kos ni več elektromehanik. Od danes naprej je Jure Kos umetnik. Poslušaj, Jure, kaj pa jaz? Ti? No, ti, Mica, ti boš tajnica. Tajnica? A tajnica, kaj pa drugega? Glej, da boš jutri lepo sfrizirana in namanikirana in sploh. Nace, ti boš pa tehnični direktor. Ja? Česa? Podjetja. Katerega podjetja? Ja, tega tu. Nič ne razumem. Jutri bo vsem bolj jasno. Da bo pa še bolj jasno, bomo zdajle napravili požar. Jure, kako bi bilo, če bi šel malo spat? Rekel sem požar. Nace, pripravi vedro z vodo. Sinor? Ne ugovarjaj, pripravi vedro z vodo. Dajmo. Jure, zažgal nam boš hišo. Psst, pazite zdaj. Ko bom zažgal tole, stečeš najprej ti ven, Mica, in začneš vpiti na pomoč. No, ko se bodo oglasili sosedje, pa stopi v akcijo Nace. To bo od vina. Ne, čvekaj. Ko bo začelo goreti, pogasi ogenj z vodo. Jaz bom navides pritekov iz sobe, Mica, ti boš pa pred vrati na ves glas kričala. Na pomoč, Jure, filmi so zgoreli. Mene je strah. Kaj te bo strah? Ja že vem, kaj delam, Mica. Kratom. Sta pripravljena? Vsega tega treba. Snujemo podjetje. Snujemo? Ja. Mica, najprej nama kot moja žena prinesi še en liter črnega. Potem pa kot moja tajnica počisti tole tu.
Jutri bomo obvestili distribucijo, da so filmi zgoreli. To presega že vse meje predrznosti. Pomislite, tisti kreten. Da, se. To je norec. Obvešča me, da so poslani filmi zgoreli in ponuja odškodnino, če dokažemo, da se je to zgodilo po njegovi krivdi. Razen tega zahteva, naj ne pošiljamo več takih filmov, ker so slabi in škodljivi in da je že pisal Svetu za kulturo. Kaj je pisal? Saj to je vendar neumnost, ne? Filmi niso slabi, niti škodljivi, nikoli nismo pošiljali na teren idejno škodljivih filmov. Ja, kaj pa zdaj? Bojim se, da boste to stvar morali urediti osebno. Da. In jo tudi bom. Prisežem. Še danes bom to uredil, boste videli in slišali. Prav do sem se bo slišalo, ko bom to urejal. Prosim, avto. Tako je, tovariš direktor. No, lepo čakaj. Lepo čakaj. Ti bom že pokazal, kdo je direktor. Želite? Šabec. Kaj želite? Direktor Šabec. Pojasnite, prosim, kaj želite. Oprostite, poslušajte. Kakšen cirkus je to? Kaj? Samo trenutek. In kje je Kos? Tovariš, direktor Kos ste hoteli reči? Rekl sem Kos. Jure Kos, razumete? Kaj je? Tale, tovariš tukaj se obnaša zelo nekulturno. Prosim, prosim, pojasni mu, da ni v bifeju. Prostite, nekulturno? Jaz? Predvsem, kdo ste vi? Šabec. In kaj še? Šabec, direktor podjetja Naš film. Iščem Jureta Kosa. A, mislite direktorja Kosa? Oprostite, ne poznam nobenega direktorja Kosa, ampak samo honorarnega kinooperaterja Jureta Kosa. Tukaj pa imamo samo tovariša direktorja Kosa. Dobro, dobro pa direktorja. Torej, rad bi se pogovoril s tem vašim direktorjem. A v tem primeru se izvolite obrniti na njegovo tajnico, ki vam bo dala vse potrebne informacije. Mica, če ne bo dostojen, me pokliči. Torej? Torej, kaj, tovariš? Kje je? Direktor Kos? Ustvarja. A, ustvarja? Mm-hmm. Oprostite, kaj ustvarja? Film. To je vendar filmsko podjetje. Filmsko podjetje. Poslušajte, prišel sem zato, da bi se z njim pogovoril. Morali boste počakati. Vi mu samo recite, da je tukaj direktor Šabec. Ne smem. Prav potem bom to naredil sam. Samo ne drznite si, da bi vstopili na silo. Nace! To mora biti lirična scena. On je prišel, to že, in ona sedi, čaka ga, a ga ne vidi, ja, to ni dobro. Rabim nekaj bolj umirjenega. A, zdi se mi, da sem jo našel. To,
To bo tisto pravo vzdušje. Čutim, da je pravo. Doživljam ga. Ona se je obrnila, kliče ga. Kos? Psst. Kaj ne vidite, da ustvarjam? Se ste znoreli. Znorom? To bomo pa še videli. V puli. Kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam. Od avta do ženitve